Vsem gledalcem lokalne televizije Proteus voščim iskren velikonočni pozdrav. Glavno sporočilo največjega krščanskega praznika Velike noči je zajeto v prazničnem evangeliju, ko pravi: Jezusa iščete, Nazarečana, križanega. Ni ga tukaj, vstal je in živi. Kristus je vstal od mrtvih iz groba. To ni več postaja križevega pota, ki smo jih premišljevali v postnem času. To je življenje in to je večno življenje. Pred kratkim je papež Frančišek napisal apostolsko spodbudo mladim Christus vivit, kar pomeni Kristus živi. Kristus je vedno živ. Sedi na Božji desnici, je živ v cerkvi, je živ v Evharistiji, je živ pri vsaki maši, je živ v tabernaklju in je živ tudi v srcu vsakega izmed nas, ki živi kot velikonočni kristjan. V uvodnih mislih apostolske spodbude mladim pravi papež Frančišek: vse, česar se Kristus dotakne, postane mlado, postane novo, se napolni življenjem. In to je velikonočno sporočilo tudi za nas, ker nam Jezus želi, da bi tudi mi živeli in ne životarili. Želi hoditi z nami, kot je šel z učencema po poti v Emaus, želi nama razlagati besedo življenja. Kot učencem dvorani zadnje večerje, tudi nam Jezus pravi: mir z vami, ne bojte se. Tudi nam daje svetega duha, duha tolažnika in svetovalca. Naj nam njegov duh odpre oči, da ga bomo prepoznali v vsakem človeku. S temi kratkimi mislimi želim vsem, ki me gledate, vam in vašim družinam, vsem bolnim in ostarelim po domovih in bolnišnicah in vsem, ki vam kaj Velika noč pomeni, blagoslovljene in doživete velikonočne praznike. Prav tako voščim blagoslovljeno Veliko noč tudi našim pravoslavnim bratom in sestram, ki bodo Veliko noč praznovali prihodnjo nedeljo. Kristus je vstal in živi. Vstanimo in živimo tudi mi.